povedati, da smo, tako še počutim, jaz se počutim osebno zelo, zelo čudno, posebno, zaradi tega, ker smo končno po celi dolgi zimi spet na odprtem, spet med ljudmi in končno lahko pokažemo to, kar smo celo zimo delali. Končno se lahko srečujemo z našimi avtorji in predvsem z našimi bralci. Z avtorji se drugače srečujemo, bralci pa malo manj. Naj se zahvalim soorganizatorjem, ki so nam pomagali in omogočili, da smo lahko prišli sem v Kraško hišo za naš prvi večer na Tržaškem v letošnjem letu, v letošnji sezoni. In tudi hvala župani in odbornikom občine Vetrtabor, da so tukaj zraven z nami. Danes je posebni večer, pesniški večer, to so tisti najbolj taki, znajo biti najbolj zanimivi. Gotovo bo to okolje tudi veliko pomagalo pri tem. Zelo sem vesela, da je Vladimir Ljus pristal, da bo bral nekatere odlomke iz tega tako posebnega pesniškega dela, zadnjega Anceta Mrmolje. Znam je seveda avtor Ance Mrmolje. Naj povem, da je že naprej podpisal nekatere knjige, tako da če boste želeli knjigo, je že podpisana. In dobrodošel med nami tudi David Banes. Bande se zelo dovolj, da tudi on z nami. David je namreč ljubitelj Ancetove poezije in tako da sem ga tokrat izkoristila, da je tudi zaprosila, da napiše spremno besedo pesniške zbirke in danes nam bo pomagal sem, da bo vodil z njim pogovor. Prepuščam vam besedo, uživajte. Ja, jaz vas lepo pozdravljam, upam, da se bo slišalo. Če je to res, pol mi bo dovoljeno, da bom lahko tudi intimnejši, ker poezija je taka. Moram vam povedati, da me je Martina pred mogoče enim tednom, ali pa še več, poklicala in je govorila o tej knjigi z velikim navdušenjem. Jaz sem razbral, da je to prvič navdušenje urednice, ki je pač seveda zmeraj zadovoljna, če pač pride na svetlo kakšna nova stvar. Ampak odprto je bilo to prav z osebnim navdušenjem. Pripovedovala mi je to, jaz bil v avtu in da bi bilo treba iz tega mogoče še kaj več narediti in vse. Pri tem so ostala, ker so nas pač obveznosti, nisva dorekla. Ampak ko sem potem knjigo mi je pustila v teatru pod vrtarjo in ko sem jo dobil v roke in sem začel brati, sem mogoče razumel, kaj je hotela mi povedati oziroma kam je ciljala in odkot to navdušenje. Tako da bi najprej bi rad Acetu izrekel eno priznanje in se poklonil njegovemu talentu, ki je to poezijo. Jaz jo dojemam kot zelo, zelo, zelo osebno, močno in razmišljujočo resno. In kot tako sem jo tudi, nekako mi je blizu, ker se mi zdi poštena. Evo, poštena, to je pravi izraz. Se mi zdi, da ni odvečnih besed, ampak, pardon, nisem zato poklican, ampak rad bi se bo povedal svoje navdušenje. Izbral sem pa eno poglavje, ki nosi naslov Luka piše Teofilu. Dragi Teofil, na tem listu, ki sem nekaj poslal, je pesem. Rodila se je v fantaziji. Odslej bom pisal le resnično kroniko stvari, kot Matej in Marko. Na rob strani pa sem napisal pesem iz blodnih sanj, iz notranjih meglic in z vidom v prihodnji čas, ki se jasni v jutru, belem od perutnic golobov in nerazberljivem. Misterij je vsaka pesem, ki privre iz globin, zato je lahko strupen cvet, ki ga poznajo le čarovniki. Problem je zame resen, se v meni cvete glas, ki nima mej. Kronika o Kristusu bo kamen,
da bo resnica znana vsem. A meni včasih duša v domišljiji leti in grebe v pisan kup stvari. Beži mi v mnogo terem, v preigravanju srca in pameti. Spreminja mi pogled, kar je morda v luči enega posvetni greh. Pa sem utopljen v tisočih rečeh, čeprav bom strog v kroniki. Obljubim, v evangeliju bo le videno in slišano. Na rob strani pa bom, oprosti mi obljubo, da ne bom, zapisal, kar vame čisto slučajno prileti kot otroku na jeziček mala laž. Kronika vase te zapre. Biti mora diktat resnice, pokorne višjem, čeprav včasih razumu nedoumljive. Zvero naj ne barantamo, čeprav je včasih le tanka senčna gas. Usoda me je silila v poklic kronista, božjega imena in lakota po veri se je rodila iz volje, da bi na zračnem jadru stal trše kot na marmornati skali. Ob tem priznam, da so bili razgledi preko odprtih mej morja in zelenic in krošen sredozemskih oljk, ki češejo jih morske ptice, zame srečni gaj. Razgled je bil raj mojega posvetnega življenja, da si sem pijan od lepega pod noč že butal v zid zakaja in kesa. Nemir me stresa in molim. O Kristus, tu sem bel skelet, omamljen od besed, sam v pragu zdobiti. Le ti si male stvarce, kot smo mi, prišel otet, jih vzet iz igre zla, a meni je iz ust pesem dvoma ušla, ko to mam nasla, čeprav je greh. Ne bo edinkrat, saj sem človek iz duše in mesa, ki ga vrisk jutra spočeti z radosti nad lepim, vabil v objem telesa mlade lepotice. Še so v meni hrepenenja iz mesa, čeprav mi vsaka guba na obrazu pravi, da je čar ljubljenja mimo. A kaj v zrcalu dva sva v enem, starec v spominu in hrepenenju in pisec svetega, ki časov ne pozna. A bijeva se oba, pisec svetega in pevec mesenega sla, dvomljivec in vernik preko vseh pregrad razumnih dvomov. Oba jaza sva v enem elementa živega. Konflikt spokojne duše in satanovega omamljanja, ki je v puščavi vabil celo Jezusa, dokler ni zmagal bitke oče. On ve za šibko stran služabnika, resnice, in pozna vsak trik, ki vabi ovce spašnikov dobrote med biserne cvetlice zla, ki je drugi steber živega sveta, upor proti razkrivanju resnice. Zato, Teofil, mi je usojena naloga, da čim vestneje beležimo vsak korak človeka, ki je dan bil od Boga. Moja sveta naloga je, da zberem čudeže in prilike dejanja iz zemlje in z neba. Za mnoge bo moj red besed le pripoved z prašnih cest, daljna karavana, ki je šla mimo, domislica starega pisarja. Drugim bodo besede smer skozi tale svet v nebesa zvest, ki čakajo na snidenje. Vendar pripoved je za vse, letak neizbrisen ob vseh poteh natisnjen v očeh človeka. Celo prefinjen bom pri tkanju črt v zvok besed, saj sem po duhu helenist in manj robat od Marka in Mateja, čeprav enako čist in točen. Naj mi bo odpuščen napuh,
a moja bo povest iz zapečatene resnice in iz tkanine svetlih povesti o neverjetnem, če ne verjamemo v misterije, v kar ni lahko verjeti. Teofil, dragi, če vame pade kak hudičev vprašaj in z njim zgodi se pesem s prividi Homerjevih bogov, zato, ker bom ob kroniki pripisal, bo sad to stranske zemlje vrljiv zaklad skušnjave in zmeda materialnega sveta, kjer hodim. In živim, kot vsak pisun. Ne vem, kako bi to početje pred Bogom skril, saj kot sem ti pravil, mi misel večkrat uhaja s poti do zidane resnice, in tava med risbami sladkih skrivnosti, sanj, želja, ki v sebi hranijo iskre pekla, in to pripišem. A vedela bova za moje valovanje samo mi dva, Teofil. Učena helenista, ki sva se našla ob belih ali Kristu. Vsi ukrepenanja pa naj ubega misel, da ima resnica spremenljive oblike, da skriva najčistejše madeže in da je vera cvet, ki zbada roke. Zato je pesem ob robu kronike skrivališče večnega nihanja. Metafora je prt domišljije in rima dih, ki švigne mimo ušes v naslednji glas. In biti moraš hudo pazljiv, da slišiš trepet barv v nebo drsečega metulja. Vsakič mislim, da je vse to le stran pot, greh besed in da bo Bog spregledal to moje tavanje ob robu tolikih poti in se zagledal z nasmehom v vrt številnih barv in glasov. Upam, da mi tega ne bo štel za zlo, saj sem podobe pripel na rahla krila. Morda bo mislil, pa naj bo. Vse selo sin mu je včasih ušel in postal človek od pet do glave. Izgubil je svoj mili glas besed in se v nevihti duše razbesnel. Klel apostole, z roko mahnil mimo Petrovih ušes in vse kot ovce brcal na navpično pot. A to hranijo le moje oči. Besede kronike nekoliko zrahljajo resničnost teh stvari, le pesem. Po človeškem besu je sin bil zopet blag pastir, čisti zrak neba, lilija med ostrinami sveta. Jaz to nisem. Pisar ima človeške meje in zato sem rad na rob pripisal še kak dodaten stavek, ki ne bi sodil k tej povesti. Pa je glas rim iz mojega sveta in z njim želim biti svoboden. Ko se obesim na vprašaj, se z mukom kmalu vrnem med resnice k kamnu, kamor je uklesan osnovni red besed. In kronika o Kristusu je iz te snovi. Vendar bo v vetru vse le majavo drevo, dokler nekdo ne zmaga in postavi končnih mej, ter ob koncu koncev razporedi nam pravi red, in kup besednih čenčarij se stavi v en sam stavek, ki je sedaj še tihi let nevidne ptice pod oboki zmed. Ponovno slaba misel, greh, strupena osa, ki leti po razbitem ekranu. Kronika je torej o njem, pripisi pa so moj predrzni jaz, ki gazi v labirintu. Kar v dvojnosti počnem, zahteva neizmeren trud, saj obstaja zlo, ki mi kot roj mušic megli oko. Tedaj je sama vera res vrvi, ki povezuje misli, brez njih pa ostajaš zmes kamenja in zraka. Jetnik telesa, ki več ne govori, je samo slepo v Boga. Tudi to je vera, pri silah, ki boli. Hvala.
smo pravkar slišali, in sicer o poeziji, ki jo je Aca Memolja, ki ga ni treba posebej predstavljati v našem prostoru. Rekel mu bom pesnik, zato ker danes v vlogi pesnika nam predstavlja svojega zadnjega otroka, pravzaprav, svojo zadnjo zbirko, ki nosi naslov Lukov greh in kar smo slišali, je bil odlomek iz prvega dela zbirke, ki ga sestavlja pesnikov z naslovom Lukovi pripisi evangeliju. Prej me je Martina označila kot ljubitelj Acetove poezije. Naj povem, da je trenutno v moji pesniški hit parejt Acet zaseda visoko mesto, ker se mi zdi, da je v našem prostoru eden izmed tistih pesnikov, ki vedno zna presenetiti in ki je v svojem jeziku in v svojem početju pravzaprav pristan. Zato mi je posebej težko govoriti o taki poeziji, ki že sama po sebi lahko marsikaj pove, kot se prav kar sliče. Vendar, ker smo pa tukaj in ker je že dolgo, kar se ne srečujemo v živo, je to lahko priložnost, da nam o tem, kaj pove tudi sam avtor. In bi Aceta vprašal najprej, če bi nam razkril malo, kako je do tega Lukovega greha pravzaprav prišlo, kako bi se bili vidi in spodbude, notranje, znanje, da je do te poezije pravzaprav prišlo. No, hvala najprej, zahvalim vsem vam, ki ste prišli, zahvalim se prijatelju Jurcu za nelahko branje poezije, ki jo nekateri odlačujejo, da je tako. Narednica mi težka, čeprav jaz pravim, da poezija je neka posebna zadeva, ki je težka in obenem lahka, ne, če se ji prepustimo. Seveda hvala prijatelju Bandlju, ki je sprejel to vabilo na pogovor z mano. Kako je do tega prišlo? Jaz mislim, da je po zbirki čiv duše, sem mislil, da bo končal z izdajanjem knjig in tako, ker ta umetniški, kakorkoli ustvarjalni eros, ne glede ali velik ali majten, v človeku pojesa ali meni pojenja, me je pa preširila misel, skoraj potreba, da se približam, da grem tudi pesniško v svet, ki sem ga drugače v raznih časih večkrat obiskoval. To je krščansko, judovsko krščansko pisno izročilo, ki me je privabilo. To se lahko zgodi na dva načina. Ne? Na en način je tisti, da dve skraje na dva načina. Eden je tisti, ko ga religiozen človek, ki hodi v nedeljo k maši in posluša odlomke iz svetega pisma, ga lahko pa na druge ekstremu, kot je rekel Borges, da je to ena največjih fantastičnih zgodb človeštva. Jaz mislim, tako da je skakor napisani neki teksti, ki imajo svojo zgodovinsko podlago, in ki so pa vplivajo na našo življenje, na našo sodobnost, na zahodno civilizacijo. Ne? Ker je to mene vedno pritegovalo in ker je bilo na vdih brez številnih umetnikov, od tistih, ki so bili od velikih v Vatikanu do majhnih, ki so slikali po slovenskem cirkvice, ne? To je bil mimo tega kronike, so je vsak nekih svojega dodal, tako je mene ta svet privabil in se rekel, da ne odlomek, en delček moram o tem zapisati, ker je konc koncev to stvar mojega življenja. Ne? In zato sem se lotil te naloge z tudi domišljija, stvar se mi je nekako rodila, ne? Zadnjega zakaja ne vem.
Pa vendar je videti tudi v vaših zbirkah od prve, od tega pesniškega lista ali pa od nove pesmarice, če vzamemo novo pesmarico kot recimo prvo tako konkretnejše delo, do Lukovega greha en razvoj je viden. Ne? Katere teme so vas nagovarjali na začetku, katere pa vas nagovarjajo danes, predvsem tudi v luči tega, kar ste doživljali v najini skupni gorici. Ugotavljala sva, da sva celo v isti ulici doma. Pomislite, pejmo, vsi ne morete tega storiti, ne? 53 let od tega Goriza, licej v Gorici, hiša, kjer so bile še lončene peči, pet razredi s pet ali šest dijaki, ki je bilo največ, ne? In kak dijak. Okolje Goriško, razklano, razdejat, celno ta slovenski del, kjer je bilo v bistvu zadušno, da ni bilo, je bilo za literaturo ni bilo nobenega prostora. Čeprav nekatere profesorje smo imeli, pazite, jaz se spomnim, zdaj bi se rad tako, sem v letih spominov, ne, prihajajo leta spominov, tam se je Miloš Budin, se že ni smejma, ve, tudi on, tudi sva plesos enaka, podobna saj, ne, v bistvu na Milka Renerja, ki je bil izjemen poznavalec likovne umetnosti, tako stare kot nove. Pomislim, da je bila za takrat začela učiti Klavdija pesnica goriška Klavdija Vončina. In da spomnim tudi na Rada Bednaržika, ki je bil sicer vezan na staro, na klasično slovensko književnost. Je pa bil kot budal v tisti skupini takratnih intelektualcev, medvojnih intelektualcev, ki so potem morali delati do 70. leta, se čmučiti z nami v šoli. Ne. Kljub vsemu temu je bilo za fanta, ki je poslušal Beatles in Rolling Stones, ne, je bilo to ozračje zadušno. Ne. Ko sem literatura mi je pomagalo, branje, ko sem veliko bral, mi je pomagalo, da odkriva neke nove svetove. Ne. Ko sem šel potem v Ljubljano, sem skočil v morje teh Ljubljana, takrat so furli še s premogom, ni bilo to, kar je danes. Ne? In pa vendarle se je v tem študentskem okolju marsikaj dogajalo in jaz sem skočil v tisto lužo ali morje novega, kot skakajo danes ljudje, ko po raznih covidnih klauzurah v morje sem ubarkalo, čeprav je še mrzlo. Ne? Tako da sem se na tisti svet vedno me je privlačil in me je zase v srto. Danes, jaz sem začel z branjem in potem se poizkusil nekaj pisati in danes se v branje vračam. Ne? Mislim, to je zdaj, ko sem v penzi, zadnja leta se v branje vračam in segam tudi po tistih avtorih, recimo slovenskih, ki pri 20-letnih ne more brati, ne, ker niso zanj. Ne. Zadnje sem prebral Aškerčeve romance in balade. In sem se vprašal, kako bi jaz to stvar zdaj mladim recimo naredil, da bi bila kaj živa. Ne. Kaj napis z njimi za mlade? Jaz pa sem imel druge zorne kote, da sem lahko zabral. Ne. Vse so pa tudi stvari, ki si da reče, orko, če bi jaz takrat pred tolikimi leti tisto stvar prebral, bi marsikatero zamudo, recimo, ki je bila v slovenskem prostoru, čisto enostavno preskočil, ker je bila na dlani na tej strani. Tako da, to je bila nekako moja pot. Ne? In seveda v tem poti sem se spreminjal, sem se med navednicami razvijal in nisem se držal ene teme, ali to nisem, kot je nekoč zapisal Vidmar, so pesniki, recimo, da so pesniki, recimo, ki imajo, bi Italijani bi rekli, ono kordi, ne, ki imajo eno po eni smeri, ne, ne, ki pač vse to izkušajo v različnih oblikah, smereh in tako dalje. Če jaz sodim za drugo. In prav o tem, tudi pesniški jezik se v bistvu vaš spreminja iz zbirka v zbirko. Evo, ko sem jaz prišel, se spoznal še na gimnaziji, začel italijansko, recimo, literaturo, bil tudi najnovejši avtor, to sem imel dostop in sem lahko do njih.
ko sem jaz potem prišel v Ljubljano in sem začel brati prve pesmi, sem iztrknil Milana Jesika. In potem, ko sem na tistem študentski znameniti študosedbi univerze Jesika uživo poslušal, sem si rekel, ti Jace, ne boš nikoli Milan Jesik. Tista pot je zato zaprta, amen, šlus. Če želiš pisati karkoli, si moraš najti drugo pot, ki je prikladnejša tebi, človeku, ki je vendarle rasel v italijanskem okolju, ki je bilo, zvočna kulisa je bila italijanska. In sem, in obenem sem si rekel, ti pesniški jezik, umetniški, da češ pije, si ga moraš tudi učiti, ne, ker si zaostal. In v tem razvoju počasnem, umetniški je, ni pisao to jezik, to, v kotičkih slorja za to. Ne? Mislim, to gre za umetniški jezik, ki ima druge pravila. Sem se s tem, da sem se učil, gledal ono, drugo in tretje, spremenil tudi po tematikah, po vsebinah in tako dalje in se je vame, recimo, ta začel umikati lirski element in začel prevladovati razmišljujoči, ne. Čeprav potem zdaj v tej Luki, recimo, je tako malo mistike, to očitno je, ne vem, je prso prvi znak senilnosti, ali pa je to ena stvar človeka, ki samoživljenje tako oži, ne. In mislim, da je ta element, in da v tem so bile te razlike, recimo, ne, da so bili prelomi v mojem, tistom, kar sem napisal, so vidni nekateri prelomi, ki so bili odvisni od jezikovne sposobnosti, B tudi od svojega razvoja in od tega, da vsako knjižico, ki sem napisal dobro, slabo, sem želel, da prinesem nekaj, kar nisem še povedal. Ne? Jaz, da bi pisal pesmi, ki itak jih ne prodaš, moraš celo plačati, daš, ne? Da bi bom jaz tam se kopičal knjige za eno fotko na Primorskem dnevniku, so ne. Je pa zanimivo dejstvo, da ste se tukaj poigrali dejansko tudi z literarno formo pesnike, epike, pravzaprav. Epika je ponavadi prežeta z dogajanjem, z veliko aktivnostjo. Medtem ko tukaj ta poezija pa refleksivna. Ne? Refleksivna, vendar ima tega glavnega Luko, ne? Glavnega junaka, prvi desetni sem se celo sam spraševal, kdo je Luka. Koliko zgodovinskega, koliko fikcijskega, koliko osebnega je možda v tem Luku? Bi začel s prvim delom, ne bi tako dveh besedah. Ne. Jaz sem to poimenoval kot pesnitev v sodobnem smislu. Kot, recimo, vsi rečemo nečemu, ki je daljše kot to strani roman. Če gledamo teorijo romana, ni prav tako, ne, imamo roman, povest, novelta, to, tam se to zginilo, v bistvu je dolžina, ki določa, ne, da, roman, to je roman in to. Tako sem rekel, da bo to je. Še druga stvar, ki se vidi v tem, je, da so nekatere, da ga, če ga razstaviš, ne, tega Luko, se opazi, da so lahko tudi dedi posamezni, da živijo svoje življenje. Ne? Z napako, da se ponekod tudi jaz ponavljam, recimo, čeprav drugi vidi drugačne vize, jaz se ponavljam, nekaj sem lahko ponovitve odstranil, če sem čisto enostavno redil, pa jim se nič ni zgubilo, druge ponovitve pa so trmarle in ostale tam, ker nisem vedel drugih rešitev. Ne? To pomeni, po eni strani je bila neka vez, po drugi strani pa so tudi to stvari kot posamezne. Kot posamezne pesmi lahko beremo, recimo to, kar je tudi Jur Vladi izbral. Druga vprašanja je bila. Jaz sem Luka, sem jaz, ki piše o nekem zgodovinskem Luki in pripiše zraven izmišljene zadeve, ki dejansko ni, ali pa so samo kakšni fragmenti, ki dajo misel, da bi lahko bloke, konc koncev teh
o teh evangelistih in o tem vemo veliko. Danes recimo biblistika je zelo napredovala, čeprav je ena zelo moderna veda, ne, radi raziskav in tako dalje. Se pa nekatere stvari, jasno, tudi te predpise, celo vse pa te je na koncu izmišljeno. To lahko dela pesnik, ne more, naj ne bi delal recimo novinar, naj ne bi delal tega zgodovinar, čeprav danes s Facebookom to potem postane resnico vse, ne, ampak bi se izogibal temu, ne, tako da je ena troedina oseba ta Luka, ne. Povedno. Vsekakor smo slišali tudi v tekstu, ki ga je Vladimir Jurc prebral, eno veliko dihotomijo vidika iz tega teksta, iz pesnitve pravzaprav, ki ni zbirka ni sestavljena v celoti iz pesnitve, vendar njen glavni del pa zauzema ta pesnitve v Lukove zapisi evangeliju. Je pa močna dihotomija med viro in dvomom. Dihotomija v Luki samem, pa vendar bi se dalo to dihotomijo med virom in dvomom nekako tudi izuzeti iz zgodovinskega konteksta, v katerega je postavljena, in jo nekako presaditi na sodobnost. Ne, lejte, jaz mislim, da vprašanje vire, ne mislim samo v Boga, je danes ene osnovnih vprašanj. Poglejte, ta COVID je razkril eno neviro, nezaupanje, neverjetno, začenši z znanostjo. Ljudje čisto enostavno, ne verjame več, da je lahko znanost odkriva kakšne resnice. Ne bi našteval, ne bi malo primerov zadanje. V politiko, v inštitucije. Zdi se, nam je težko verjeti v to, kar ni neposredno čutno ali izkustveno. Vse, kar nas presega, se zdi, da je vse ena izmišljotina, vepi izmišljotina tam na Facebooku in tako dalje. Mora biti tako, ne? Čeprav je res, če govorimo o znanosti, je dvom, njen del je zmotna, in če ne dvomiš, zato delaš po izkušaj in to, ali vendar neke trdne, vi ste tle, ne, ni, da se meni dozdeva, da ste, ne, tudi odtle se ni nobenega dokaza nimam, da je bila zemlja okrogla. Ne bom pa zato trdil, da je zemlja ravna, ne, razumite, to se danes vidno. Da, in je verovat v nekaj, kar nas presega in kar ni opipljivo, zelo, zelo težko. Kot je potem težek dvom v kakšno kolosalno neumnost, ne? S katero lahko prepričaš noži. Zdaj pravi, je ta dihotomija, ki si ti rekel, je zelo sodobna, zelo problematična in nam onemogoča tudi dialog med ljudmi. Mi smo celice v množici, ne? Ki se stežavo pogovarjajo in si stežavo verjamejo. Ne? Ti, oni, drugi, vse polkno dvomov in sumničer in to je v nas. Ne? Drugi del zbirke pa je sestavljen iz tega cikla prerokovanja. Tu se pesniški jezik nekako, mislim, tudi zbirka se zaokroži s tem ciklom, ne? Ne ostane samo ta epska pesnitev. In iz misticizma se nekako pomaknemo v realnost, vendar pesniški jezik ne izgubi ničesar, ne, tukaj. Kako sta oba dela zbirke povezana? A stvar je tako, da le bom prvo povedal, da vse te, ta cikl s pesmi je nastal lani, tam aprila, maja, po zaporah in to, jaz sem napisal to. Potem sem se vprašal, kaj bom, kam to dati, ne, mislim, jaz v luči tudi, da morda ne bom več
obstajajo v kakšnih knjih in tako dalje, in saj pesnice narave, da mi ne ostane, ko so zdaj pa pesmi, saj glede moje, kot tega, kar moram jaz, da mi zdaj nekaj solidne. Potem so se pa nenadoma povezali z enim elementom Luke, ki je zlo, podobe zla. Če je recimo Lukov greh vezan na preteklost, na zgodovinske dogodke, so, je drugi, ki si deli, ki si ga ti omenil, prerokovanja, ne prerokbe, ki so, na prerokovanja so nekako umibanja, vezane na sedanjost in bodočnost, ne, na naravo, na usodo človeka, na bolezni so tle, na vse so vezane na svet, ki morda, pravim, jaz upam, da ne, ampak ki morda prihaja, ne, in ki se sesuva, zato so sodobne in zato imajo neko svojo vest, morda bi bilo bolje, da bi napisal apokalipso Janez, da bi se vezal na Janezovo apokalipso, ampak tisto se mi, vse mi niso zdelje tako oddaljene, da ne bi lahko bile v eni knjigi, ki je zaokrožene. Prav v drugačnem jeziku, v drugačnem sistemu pisanja in tako dalje. Ne. Podobe pa, kljub vsemu, so zelo jasne v vaših pesmih. Zdaj me zanima, tudi v luči tega, kar je bilo po meni rečeno, ste kot pisec intuitiven ali je veliko premisleka pred tem, da gre na papir? Tudi to, govorim, jaz sem v pesmih, v umetnosti. Umetnost ostaja v človeku, v enem procesu, ki si ga najprej misliš, ne? Ki si ga misliš, ki ga čutiš in to. Jaz mislim, da vsak je zmožen sanj, je pesnik. Problem je potem ars, ne? Umetnost. Se pravi, kako ti se sanje, ti se zadeje spraviti na papir ali pa na platno in to. Ne? Če si, skratka, če znaš posredovati nekaj, ki ni in nikoli isto, na način, da pri drugih vzbudiš nove sanje, nove misli, nove občutke, skratka, da ga usrkaš v tisto delo, oziroma da on tebe usrka v svoje dojemanje, v svojo interpretacijo. Ne? Bi zaključil, jaz se spomnim iz enega Pazolinijega filma. In zdaj je bil, če se ne motim, je bil Tisoč in ena noč, ne, ki se zaključi, umetnik stoji pred belo steno, ker ne bi naredil fresko. Ne? In gleda, to je bil sam Pazolini, ki je stal, želel pa, da bi bil to Alessandro Penna, ne, velik italijanski pesnik, ne, recimo, podoben Cavafisu in to, to, ne. In ta gleda in si reče, zakaj bi upodobil sliko, ko pa jo je lepše sanjati. In to je, to se dogaja, tako da ko prideš na papir, se včasih sam v sebi čudiš, ne. Prav mislijo, da vsako darovo, da je vse zelo računano do konca, ampak včasih se res sam sebi čudiš, verjetno tudi samo igralcu se dogodi, da ko igra v neki vlogi, da se v neki vlogi nenadoma znajde v svetu, ki mu je, ki ga lovi, ki mu je neznan in to, ne, ki ga interpretira in prihaja iz njega in ne ve točno kako. Čeprav seveda stvari morajo biti urejene, mora biti en red, morajo biti vse pravi, že to in umno drugo, vendar nek misterij se dogaja pri tej ustvarjalni transpoziciji, te, kar je v tebi in kar potem pride ven. Tomaš Adamov je nekoč rekel, da pesniki, pazite, kaj pišete, ker se bomo vse van vozo za te knjigami. Tako da jaz vabim k branju Lukovega greha, prosto mislijo, da pesniki v svojo poezijo dejansko poezijo prepričajo v življenje.
umetniško delo, kot je zdaj komaj povedal pesnik, dejansko ima eno svoje dihanje. Nekako se zdi, da je avtor tega umetniškega dela tisti, ki to dihanje prikliče v eno realnost. Jaz bi za trenutek se ustavil in omogočil, da se sinestetično prepleta glasba z nami in bi prosil